Kaj je DJI Akademija? DJI Akademija je uradna organizacija za usposabljanje največjega svetovnega proizvajalca dronov, kitajskega DJI. Za vse uporabnike dronov, ki si želijo nadgraditi svoje znanje, je DJI Akademija prostor, kjer se lahko v najkrajšem možnem času usposobijo za varno in učinkovito uporabo dronov na različnih področjih. DJI Akademija trenutno deluje v več kot 300 centrih za usposabljanje v 44 državah in ima več kot 1600 usposobljenih inštruktorjev. OneDrone in DJI Akademija. OneDrone je kot vodilni ponudnik izobraževanj iz področja brezpilotnih zrakoplovov v regiji prvi izpolnil zahtevne pogoje, ki jih morajo izpolnjevati organizacije, ki želijo izvajati program DJI Akademije. S prvo skupino certificiranih inštruktorjev bomo že v letošnjem letu začeli izvajati programe DJI Akademije in s tem tudi slovenskim pilotom ponudili možnost usposabljanja na najvišjem svetovnem nivoju. Program in način usposabljanja. Program usposabljanja se izvaja v kombinaciji spletnih tečajev, teoretičnega pouka v učilnici, praktičnega dela z inštruktorji na terenu, zaključi pa se s teoretičnim in praktičnim izpitom. Kandidati, ki uspešno opravijo izpit, pridobijo DJI-ju mednarodno veljaven certifikat iz področja usposabljanja, ki so ga opravili. Področje usposabljanja. Program DJI Akademija obsega številna področja usposabljanja, ki so namenjena amaterskim in profesionalnim uporabnikom. Najpomembnejša so fotografiranje in snemanje iz zraka, gradbeništvo in geodezija, izvajanje varnostnih, gasilskih in reševalnih nalog, tehnični pregledi objektov, uporaba dronov v kmetijstvu in še mnogo več. V DJI Akademiji se boste usposobili po najvišjih svetovnih standardih, kar vam bo omogočalo, da v najkrajšem možnem času postanete profesionalni pilot drona. I'm happy that OneDrone and working with MSAN has become our DJI Academy site in Croatia and Slovenia. And we welcome you to join our DJI Academy training. Please come. Goodbye.